Bodi to, kar si, ne to, kar okolica pričakuje od tebe. V oddaji Klepet ob kavi si to upamo. Hvaležno pozdravljeni in dobrodošli. Živimo v svetu sodobne tehnologije, ki je zares napredovala na vseh področjih. A hkrati doživljamo statistiko, ki govori o tem, da nismo nič kaj napredovali, ampak da smo nazadovali. Ogromno ljudi je bolni s takšnimi in drugačnimi diagnozami, pa tudi s takšnimi drugačnimi zdravstvenimi izzivi, kot so visok krvni tlak, holesterol in vse ostale stvari, postale so nekaj samoumevnega, kot neke civilizacijske tegobe, ki jih pač vsi imamo. A nič ni samoumevnega. Pravzaprav tudi težke diagnoze našega človeka, sodobnega človeka, bi se dalo preprečiti. In to niso moje besede, to so besede znanstvenikov, ki so to tudi dognali, raziskali in seveda tudi pojasnili. Skratka, vse te stvari lahko preprečimo. Pomembna pa je torej, kaj sprememba v smislu življenjskega sloga. In tista prva sprememba, ki jo naredimo, je vsekakor povezana s hrano in s prehranjevanjem, s pravo izbiro. O tem bomo danes govorili v svoji družbi, pa hvaležno pozdravljam dr. Perko, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Dobar dan. In pa Gorazda, že tudi dobro poznamo, vodja restauracije Taman in sicer tudi predavatelja na Višji gostinski šoli. Pozdravljena, dobrodošla. Torej, bi se dalo, dr. Perko, preprečiti te stvari, katere so tiste najpogostejše te civilizacijske tegobe, s katerimi se soočamo? Ja, to že kot študent na medicini oziroma na dentalni medicini se veliko pogovarjamo o tem. To so, tako kot ste že omenila, visok krvni tlak, povišan holesterol, sladkorna bolezen tipa 2, srčne kapi, možganske kapi, vse revmatoidna obolenja, torej razno razni artritisi, taki in drugačni, ki so znano posledica slabega prehranjevanja. Ravno ta vikend sva s kolegom, ki dela v farmaciji, filozofirala na gostinskem vrtu v Novem mestu, smo nekaj delali in so v bistvu ugotovila, kako imajo oni v farmaciji res stroga pravila. On dela v novomeški največji farmacevtski firmi. Nič ni prepuščeno na ključu. Vsaka sestavina, ki je noter, je registrirana, pregledana, stestirana. Ne? Na drugi strani pa pri hrani ni pa absolutno nobenih, v bistvu primerjavi s tistim, absolutno nobenih pravil. A ne? Zdaj, ekološki pridelovalci skušajo tudi v ta del vnesti nekoliko reda in v bistvu izločati kemijo, ki jo v hrano vnašamo, ampak še vedno, a ne, tako kot ste, kot je rekel Hipokrat, a ne, hrana je prvo zdravilo, ne, z našim prvim zdravilom se praviloma ne ukvarjamo, ampak gledamo na masovno produkcijo, torej, da ljudje ne bomo lačni, tako kot smo bili, jaz ne vem, da je leta 1000 ali še prej, a ne, ker hrane v bistvu dan danes je škoda, da je katerkoli otrok na svetu, v Afriki, Indiji lačen, a ne, ker v bistvu hrane imamo čist dovolj. Tretjino je zavržemo, ne? Ja, no, celo tako, no, te statistike ne poznam, a ne, in ta hiperprodukcija seveda je zahtevala kemikalije, ne, zato da pač to vse skupaj raste. Jaz imam zdaj doma tudi nek svoj ekološki vrt tam. Bravo, bravo. In pač sej po neki strani razumem, ne, ka pavški pridejo, pa jih pol dol pobiraš, pa rešuješ pridelek, ne, in da tudi donos na hektarski donos, kako se reče, bo manjši, a ne, če ne uporabljamo kemije, ampak na drugi strani pa samo tak način dela omogoča, da je naše prvo zdravilo res zdravilo. In bi rekel, gorivo za telo, ne pa da... Ne pa mašilo. Da pa, tako, ne pa da v ordinaciji v bistvu vsaka druga ženska ima neki ščitnico na robe, vsak drug nad 50 leti ima sladkorno bolezen tipa 2, povišan krvni tlak in holesterol. Ne razumete, ne? To so vse zadeve, ki so več kot jasno povezane z hrano. Z načinom prehranjevanja. Z načinom in s hrano, ne? Vi ste vodja ekološke restauracije Taman, kjer imate določene kriterije, kar nekaj pravzaprav teh kriterijev. Sezonsko, naravno, rastlinske sestavine, brez dodatnih kemičnih aditivov, nizkotemperaturna kemična obdelava in še kaj bi naštevalo. Se mi zdi, da resnično cenimo Taman Organic na Nazorjevi kot restauracijo tisti, ki imamo določene omejitve, ki smo si jih sami dali zaradi tega, ker bi radi zase poskrbeli. In hvaležnost, da nekaj takega obstaja, ravno takšnih ljudi, zdravojedcev, je nepopisna, ker
ni tukaj izbire, ne? V Sloveniji vendarle ste nekaj posebnega. Ja, v bistvu, kolikor sem seznanjen do zdaj, smo načeloma edini v Sloveniji, ki smo res strogo certificirani kot ekološka restauracija. Res pa je, da smo pa ljudje tudi na žalost tako narejeni, da začnemo razmišljati o naši prehrani takrat, kadar je že prepozno. Takrat, kadar že obiskujemo zdravnike, kadar že imamo diagnoze, ki jih je prej recimo omenil Sebastian, takrat se komaj začnemo zavedati, da smo kar nekaj let delali narobe, ne? Napačno smo se prehranjevali in seveda tukaj je zdaj posledica. Vredo je, če se tega ljudje začnejo zavedati prej, to so recimo večina naših gostov, ne? In pa tudi še dobro za tiste, ki ojamejo tisti zadnji trenutek, ki lahko spremenijo nek svoj življenjski slog in pridejo potem na zdravljenje za hrano, no, če lahko tako imenujem. Kako je s hujšanjem pravzaprav? Hujšanje ni kot neka bolezen, je pa vsekakor velik, velik, velik problem, ne? Ki bi se ga tudi dal rešiti z ustrezno prehrano. Ja. Zdaj, a ne, teh metod je itak 1 milijon, a ne, in jaz sem pred kratkim imel, ker imam pač to, sem solastnik velike klinike zobozdravstvene, ne, prenavljal smo prostore, pač sem na kratkom zgodbo povedal. V tem obdobju je zelo pogosto prihajalo do temu, kar se reče, pri meni do čustvenega, ne, zvečer pač se malo predajanja, okay. Tako, ne. In ko sem prišel zdaj z dopusta z Grčije, sem imel 88 kil. In pač tudi zdaj končno časa, ne, ker smo tist projekt uredili, ne, da se posvetim sebi. In nisem nič kaj ekstra bral, ne, pač malo poznam Gersonovo terapijo, vem, da je en dober kolega, ki je tam, recimo, da je star okrog 55, je šel tudi na neko postenje, ki je zdaj zelo popularno, bi rekel, med starejšimi, ne. In v bistvu sem se odločil, ker pač Taman pa imamo, ne, in v bistvu tudi s Tamanom skušamo tudi ta projekt detoksifikacije s sokovi, a ne, spraviti v življenje. In v bistvu zdaj že 3 tedne spijem 1 liter sveže stisnega soka, ima jutranja zarja s korenčkom, pa tale formulacija, ki je. In pojem eno solato na dan, malo bolj beljakovinsko, ampak vegansko, torej ne s sirom, pač pa s tofujem ali sejtanom ali kakorkoli, ne. In v treh tednih, zdaj imam 82 kil pa pol, a ne, in počutim se odlično, nič mi ne manjka, čez dan vodim 35 ljudi v svoji skupini, delam kot zobozdravnik 3-krat na teden, torej ni tistih momentov, zdaj pa sem lačen, pa bi mi nekaj, pa še 2 čaja na dan spijem, no, in v bistvu se počutim tako dobro, da bom zdaj kar en čas kar tole, tale način peljal. Veliko ljudi poznam, ki se to grejo tudi sama in ena od zanimivosti je, da ti vsi govorijo, ne, prazna vreča ne stoji po konci, ne, da boš imel manj energije, pa da ne boš mogel delati. V bistvu ne vem, kako je pri vas, jaz sem opazila, da pri sebi, da imam več energije, kadar grem na to. Ja, dejansko imaš več energije, fokus drži skozi cel dan, ne, ker Slovenci smo res ta mogoče še kdo drug, tudi Nemci, jaz ne vem, ne, ampak je Slovence poznamo, ne, mi imamo zelo radi to ob 11, 12 na malco, se napolniti do konca, potem 2 ure itak nič ne moreš, a ne, in pol šele popovdne spet nekako zaživiš na mest, da bi v bistvu ta bonma, ki je bil omenjen ali pa še bo omenjen, je namenjen ravno temu, ne, pač pojajmo nekaj za zajtrk polnovrednega, pojajmo nekaj normalnega za kosilo in dajmo še popovdan, preden gremo domov, a ne, in potem še zvečer nek prigrizek in imaš ti čez cel dan praktično neobremenjena prebavila, a ne, in dejansko lahko delaš fokusirano, ne. Si v koncentraciji cel čas, ne. Evo, to pa je res pameten abonma. Gorazd, jaz predlagam, da stopiva tamle za pult, kajti govorili smo o tem, kako pomembno je, da vnesemo čim več sadja in zelenjave. Vsaj 1 kilo na dan bi morali zaužiti, kar pa, ne, mogoče kakšen moto ni, ne. Zdaj, vaši sokovi so pa ena krasna varianta, ne. Tukaj le imava pravzaprav kuk 3 pomaranče, 3 korenčke, pa kaj še tamle limona? V bistvu to 3 korenje, ne, ja. 4 pomaranče in 1 rdeča pesa. To je recimo, so sestavine enega soka, to je konkretno tega, imenujemo enega ga. Enega soka? Tako, ja. To je v bistvu za 2 dl sveže stisnjenega soka. Gre za, mi smo ga poimenovali imunski booster, zaradi tega, ker zaradi svojih sestavin krepi naš imunski sistem. Se pravi, to je tukaj? Tako. Vsa ta zelenjava je sveže stišena v tem soku.
Poleg tega, da pri sokovih je pomembno to, ne, mi ne moramo dejansko tukaj prežvečiti, da bi dobili tukaj stvari noter, ne, kolikor če stisnemo. Ne. Ja, v bistvu je to ena taka koncentracija vitaminov, mineralov in tudi recimo dober primer, kako otrokom, kako otroke pripraviti do tega, da pojejo sadje in zelenjavo. Zdaj sokovi, ne? Pa gremo v trgovino, pa vidimo 100-procentni sok. Ne? Kolikor sem sama ugotovila in raziskovala, je to vse skupaj na tek in boh ne daj nesreče kupati sokov v trgovini. Kakšno je pa tvoje mnenje kot predavatelj na višji gostinski šoli, vodja edine in prve ekološke restauracije v Sloveniji? Kakšen imaš to tukaj pogled? V bistvu so tisti sokovi bolj, bolj sadni napitki. No. Sok kot sveže iztišen sok, bodi si iz sadje, zelenjave ali pa kombinacije ali tega, je v bistvu samo sok, ki je takrat res sveže iztisnjen in ga popijemo čim prej. Je pa res, da te naprave za stiskati ne, so kar malo težje dostopne ljudem. Zato pa je fajn, da nekdo to ima, pa ga lahko prideš tja, ne, po tale sok. Sveže iztisnjeno je tisto, kar je tukaj bistvenega pomena? Tako je. Tudi pa iz čez kaj stiskamo. Ne? Se pravi, pri nas, tako kot ste omenili, ne? Vse sadje in zelenjava je ekološka. Ekološko. In seveda to je zelo pomembno. Tale detoks je zanimiv. Eno jabolko, pes zelene špinače, vejce petršilja, limona, tretjina do polovica kumare in pa ščepec mletega janeža. A to je ta? To je tole, ja. O, super zgleda. To je to. V bistvu je ta sokena kombinacija tega, da naš sok v bistvu na eni strani očisti in ja. Na drugi strani pozdravi. Je zelo velik vnos klorofila, kisika in je odličen v bistvu čez cel dan za pit. No, evo, bom kar poskusila. Ja, izvolite. Zdaj ne bom imela slamce pa nekega lepega kozarca, ne, kolikor drugač pri vas dobiš, bom kar takle. Ful je dober. Ja. Yeah. V bistvu je to bil sok, ki je imel zaradi svojih sestavin pri nas strani gostov največji odpor, ne. Potem smo ga pa naredili v večjih barve. Količinah. Ja, zaradi sestavin, ne, ker so ljudje slišali, da je notri kumara in petršilj, se je marsikdo vstrašil to, no. Ampak smo jim dali potem gratis male stekliničke za poskusiti, no, in zdaj je to najbolj prodajen sok pri nas. Res je dober, ampak zeleno je zadeve, ne, moramo mi dejansko vnašati v sebe, da potem lahko dosežemo ravnovesje delovanja hormonov tako in je. Vsega ostalega in wow, če pa s tem začneš dan, to pa je res zmaga, ne? Res je. Kaj pa mava še tukaj, ker je kar nekaj receptov, aha, imunski booster, dva korenja, četrt rdeče pese pa dve pomaranči. Ja, to je v bistvu to, kaj smo tu postavili na displej, ne? Potem mava jutranja zarja. Aha, tole pa dr. Perko, ne, za njegovo vitkanje, ne, ker hujšanje ne govorimo, ne, ker če hujšaš, si vsak dan hujši, ne. Vitkaš, ne, si pa vsak dan bolj vitek in vitalen, ne. Jutranja zarja, četrt manjšega ananasa, olupljena granivka in manjši kos ingverja. Ja, to je v bistvu odličen sok za zjutraj, ne, kot smo ga v bistvu poimenovali. Gre za to, da nas ingver, ta pekoči občutek ingverja nas v bistvu malo zbudi. Ja. Zaradi ananasa in pa pomaranče, pa v bistvu oziroma rdeče grenivke, je pa seveda tudi dovolj sladkorja, da lahko dobro štartamo dan. To pa je res dober štart. Evo, jaz vabim, da se tamle nazaj usedeva, a tale sok bo šel pa kar z mano, ker je dober in zelen. Kateri so še tisti kriteriji zdravega prehranjevanja, ki so nujno pomembni in ga restauracije ponavadi ne upoštevajo? Vsi tisti, ki pa obiščejo nekega nutricionista ali ne vem, grejo na bioresonanco ali kateremukoli strokovnjaku, pa jim v bistvu zapovejo, ne? Ker takrat ti oklestijo dosti stvari. Jaz se spomnim, ko sem prvič rekla, ko sem sam molila Boga, joj, da mi ne bojo bučno olje vzeli, pa mi ga niso. Kateri so tisti kriteriji, ki tudi ljudje sprašujejo, da jim je pomembno? To je zelo širok pojem. Ne? To je tudi zelo široka veja tega, kar je zdaj zdravo za vsakega posameznika. Tudi če greste na bioresonanco, je to čisto odvisno. Recimo jaz konkretno lahko govorim, koliko so ti sokovi zdravi, ampak recimo jaz, ko imam težave z jabolki, ne, jih
pač, ki, če se boje jabolko, ga ne smem. Ne? Zato je to čist zadeva vsakega posameznika, zato smo tudi pripravljeni sodelovati, bodi si z nutricisti ali, ali z ljudmi, ki se ukvarjajo z bioresonanco in seveda potem posledično v neki kombinaciji poskušamo mi kot ponudnik zdrave prehrane sodelovati pri tem, bi lahko rekel, holistično zdravljenje. Ja, tudi tako imamo zastavljeno. Ne? Jaz sem zobozdravnik, neki medicine poznam, a ne? Časa, časa ni, da bi zdaj a ne, raziskal stvari v globino. So pač neke družinske izkušnje, ki, kjer smo preverili, da te stvari dejansko delujejo. Ne? Pač kaj praktično ozdravitev artritisa z tole sem, daj, lahko kar povem, a ne, ženi je ob 5:30 zjutraj vstajal, ki je imela težave, pa je vsako jutro lepo pripravil en liter tega, pa pač še te, se pravi, ko se bolezen pojavim, kaj greš ti v zdravljenje, so itak še druge stvari, nobenih predpripravljenih živil, nobenih teh pašt, vse mora biti sveže, vse mora biti ekološko in tako naprej. Takrat sva to kar naštudirala, ne? Ampak še zmeraj je treba biti toliko odgovoren, ne? Da zdaj ti ljudi kar ne zdraviš v restauracijo. Ne? Mi smo restauracijo koncipirali tako, da lahko podpre vse strokovnjake, ki pa se s tem ukvarjajo, torej omenjeni nutricionisti, bioresonančniki. Ne? Oni, pri nas je tako, da oni lahko pridejo k nam, lahko grejo v kuhno pogled, lahko grejo pogled, kaj imajo in oni lahko rečejo, lejte, zdaj le bo prišlo tok pa tok ljudi, ki ima to pa to in dajte jim prosim na tak, pa tak način pripravljati in mi bomo to naredili. Mi imamo neki ljudi, ki ima celjakijo, a ne, ki živijo pač tam v sosednji ulici, a ne, in so naše stalne stranke in tudi njim še dostavimo, ker so tam blizu. Me razumete, ne, pač naša restauracija tako kot je, bi rekel, na nek način medicinsko zastavljena, ne, in imajo podporo tudi te strokovnjaki, ki se s tem ukvarjajo, pa dejansko, tako kot ste že parkrat povedali, ne, črtajo najprej restauracije, ne, kar pomeni, da človek že tako je danes v tempu, si mora potem zvečer še pripravljati, kva bo naslednji dan vmes, me razumete, ne, in taman je točen temu namenjen, tej razbremenitvi, ne, in vprašanje, kaj se bolj splača, ne, doma skozi hitet, pa biti nekaj živčen še popovdne, ali dejansko zdaj prideti v taman, ker redukcija stresa je pomembna, ne? Ja, ne, in dejansko garantirano, ker jaz kot investitor ali pa lastnik v bistvu živim tako že 10 let, meni je kristalno jasno, da to deluje, mislim, brez sence dvoma, a ne, in tisti, ki želijo, a ne, imajo tle z integriteto. Absolutno, in tudi hitro se vidijo rezultati. Ja. Najlepša hvala obema za vse informacije. Vesela sem, da v Sloveniji so takšne restauracije, so takšni kraji. Vsekakor pa upam, močno upam, da se bodo takšne restauracije razširile tudi po celi Sloveniji. Celje bi recimo nad vse potrebovalo takšno restauracijo, če povem svojo izkušnjo izpred nekaj dni. V veganski jedi sem dobila košček mesa. In to so stvari, ki se dejansko dogajajo takrat, ko je prostor za šlamparijo. Ampak sokovi z zdravimi zbirami in z veliko vprašanji, ki jih zastavite, vsekakor lahko pridete do zdravega obroka, tašnega, ki ga je vaše telo vsekakor vredno. Jaz ravno imam pri sorodnikih iz Srbije, no, vedno ko pridem, še vedno najdem, vedno pridem in poslikam in še vedno delujoče emotove posode, pa prav piše res, kako kot ste sami rekli, made in Jugoslavia. No.